Trajnost ni samo manj avtomobilov, je tudi več posluha za ljudi. Torej ni teme, ki bi v Mariboru sprožila več razprav kot promet v središču mesta in parkirišča. Mnenja so različna, a dejstva jasna. Manj prometa pomeni manj emisij, več prostora in prijetnejše okolje. Lent in Koroška cesta sta dokaz. A če naj bo Maribor res sodobno in živo mesto, morajo ukrepi slediti širši viziji, ne le razpisnemu denarju in estetskemu lišpu. Mesto potrebuje strateški načrt, ki povezuje prometno, prostorsko in socialno dimenzijo, ne le ukinjanja parkirišč. Da stanovalci branijo svoja parkirna mesta, je razumljivo. Ljudje smo nagnjeni h komoditeti. Že leta poslušajo o garažnih hišah, pri Ljudskem vrtu, na Glavnem trgu. Sedaj je napovedana še ena pri občini. In kolikšna je verjetnost, da bo kakšna stala do jeseni 2026, ko se začne prenova Maistrovega trga? Drugje znajo bolje. Leuven v Belgiji, po velikosti primerljiv z Mariborom, je s premišljenim načrtom in vključevanjem prebivalcev zmanjšal promet ter povečal uporabo javnega prevoza. Maribor tega ni storil. Ne sliši ne obrtnikov, ne prebivalcev Tirševe, ki so že leta 2022 preko aktivne mestne četrti izrazili svoje želje. Ignoriranje ljudi vodi v jezo, v nasprotovanja in odmiranje mestnega jedra. M-Bike je bil korak naprej, a brez zanesljivega javnega prevoza, s pogostimi linijami, udobnimi postajami in smiselno mrežo, ne bo mesta kratkih poti. Maribor ni le mesto mladih in gibalno sposobnih. Kot je opozoril arhitekt Uroš Lobnik, se občina ukvarja z drevesi, ne z gozdom, s kozmetiko, namesto strategijo. Brez vključevanja ljudi preobrat k trajnosti ne bo sprejet. Mesto niso le ulice, so ljudje.